Prebivalci romskega naselja na Trdinovi v Šentjerneju težko čakajo začetek del. Moram povedati, da je tle bilo 8-krat prometna nesreča, že enkrat je bila tako tragično, da je en otrok 3 leta star, da je umrl. Jaz mislim, da je pomembno, zelo pomembno za ta pločnik, da se naredi. V teh dneh bo na razpisu izbran izvajalec del. Uredili bomo pločnik, javno razsvetljavo, kanalizacijo, zato je Republika Slovenija oziroma ministrstvo namenilo 50 000 evrov, torej približno 28 000 evrov pa bomo zagotovili torej svojih lastnih sredstev. Dela morajo končati do 30. septembra, dodaja Hudoklin. Čeprav je to romsko naselje najbolj urejeno v občini, saj so pred leti v njem že zgradili infrastrukturo, pa je občina odkupila še del tamkajšnjega zemljišča. Da bi neko igrišče tako naredilo, se travnato igrišče, ne vem kaj koštalo, ne, ampak tukaj, tudi če bo pločnik lak, da bodo te otroci še zmirom na cest, ki zmirom so na cest, da bi ne bi bili tukaj, da bi bili nek tako na kakšnem igrišče tle v naselju. Tako kot že imajo urejena igrišča v romskih naseljih v Novem mestu, Krškem in Črnomlju, pravi Jurkovič.